Tudi, kar se nas tiče, tle, se ve, jasno treba povedati. Nobenih razlogov je, ni, da se Tomšič in Žagar menjata. Mandatno volilna komisija, nadzorni svet RTV se bo menil. Zakaj se bo menil? Zato, ker so pač pristranski in delajo za SD, SAP in ostale kuče nove zaveznike. Tle lepa kazenska ovadba iz 25.9. Oškodovanec Gidi Kozjek, ki so me fizično pretepali na RTV Slovenija. Kazensko sem ovadil seveda Eriko Žnidaršič, Rijevec Barto Natašo, generalnega direktorja in tako naprej. Ne. To vam bom pripel. Sklep po pol leta pa šel, ker imajo tudi lovke na sodišče. To je Mojca Šetinc Pašek že takrat povedala, ko so spremenili scenarij za oddajo, ko sem se jaz pojavil. In zdaj vam bom pa sklep tle lepo slikal. Jaz sem imel pretres možganov, poškodbo lopatice, zapestja. In ne pozabiti, da so tepel predsednika stranke enakopravnih dežel in to vdajo v živo. In nadzorni svet takrat ni odreagiral na to nedopustno grozljivo dejanje zoper mene. Ponižanje in fizično zlorabo in to javnega RTV medija in prvošali so se še varnostnike, Nova Panorama in nobeden ni bil slovenskega rodu, tako da ne mi govoriti doma v rokah RTV Slovenijo, zagotovo ne kleni Slovenci in zato Slovencem poročam, da se aktivno udeležite boja za poročanje resnice na RTV Slovenija. No. Tle le obrazložitev. Dva člana v nadzorni svet, zato ker sta odstopila. Dva. In jaz ne vem, kakšen nadzorni svet je to, da dovoli vdaji, ki je bila referendumska, da tepejo svoje predstavnike in potem še lažejo na debelo in seveda imajo lovke na sodišče, zato to ni prišlo nikamor. No, zoper ni se uvedel noben kazenski postopek zoper tele zločince, zato ker je sodišče v rokah Foruma 21. Tako da, to je to za enkrat.